Pred prejšnjim tednom še nikoli nisem bil tako pod stresom. V prejšnjem mesecu še nikoli nisem imel tako malo časa. Vse veste, testi, spraševanja, YouTube, konc koncev tudi vsi videi, ki sem jih v tem času naredil. Glavni razlog za to, da sem se zlomil, je bilo dejstvo, da se nisem vzel čist nič časa zase. Deloholik je nekdo, ki namerno pozabi na vse, kar ni delo, da lahko dela. In to jaz nisem. Zato sem tudi zbolil. Sej, z delom ni nič narobe, pač jasno, da moramo delati. Sem tako, ko z vsemi stvari na tem svetu, ja, v mejah normale. Naredil sem napako, še velikih bom, vsi jih bomo, sej smo ljudje in takšno je pač življenje. Dan, v bistvu bolj prvi, vse veste, kako je to spotovanje, še vedno se počutim slabo, ampak okej. Imel sem eno sobo, v kateri sem preživel večino časa. Res, da nisem niti približen mogel delati vseh zanimih stvari, ki so jih ostali, ampak okej. Vzel sem si čas zase, se sprostil in igral klavir, kaj ne pa drugega delam. In da smo si na jasnem, nikoli se ga nisem učil igrati in niti podrazno se nimam za profesionalca. Igram ga izključno zaradi tega, ker v življenju delam stvari, katere res rad delam. Zdaj sem se zasilo spravil k sebi in zvedel sem, da eni skače v jezero in definitivno bi to tudi jaz naredil. Mislim, čeprav ne vem, če to ni glih dobra ideja, ker ne vem, če bo to dobro vplivalo na moje zdravstveno stanje, ampak mislim, da se takih priložnosti ne sme se muditi. I just jumped off this really tall thing in this lake in Austria. It's freezing cold, I screamed. It was awesome. Gotta do it. Ta strop je glih tako visok, da lahko zravnano hodim. Se mi zdi, upam, no. O, oh, strah me. Res, da je voda ful mrzla, ampak vsaj pol, ko prideš ven, se ful svežega počutiš. Glede na to, da sem se prej dosti slabo počutil, se zdaj ful dobro. Še vedno čakam ostale Američane, ki so tam na supih sredi jezera in jaz bi šel tudi tja, ampak problem je v tem, da ta čovar nima vesel in ne morem iti tja, okej? Dejansko bi šlo. To je sicer najbolj neumna stvar, kaj sem jih da naredil v življenju, ampak mislim, da bi moral biti cool. In s tem smo šli in tja moram pridati. Recimo, da sem na šestini poti. Vem, da imam kar velik dlak in to je zaradi tega, ker sem pravi maški. Hej! Zdaj sem končno prišel in spahno ben je nekaj ful navdušen. Hey, could you just record my vlogging setup? Yes. Zdaj se bom verjetno moral še učiti malo biologijo, ker pišem naslednji teden. In geografijo, sam tisto sem se že malo učil, tako da ne bi smel biti nekih velikih problemov. Gač pa ja, no, tukaj je res tako super vreme in vse. Škoda, kaj itr gremo že domov. Oh, thank you. Loneliness creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
waiting and always hesitating. Sporočilo tega videa niti približe ni to, da ne smemo delati. Kje pa? Nasprotno. Delo je edina pot do uspeha. Hočem sam povedati, da moramo imeti vedno v mislih, da delamo zase in da smo vedno mi na prvem mestu. Ampak kurh, življenje ne deluje tako. Na tem svetu je ogromno ljudi, ki dela za to, ker nima izbire. Res je. In točno to ne bo glavna motivacija, da iz vašega hobija naredite poklic.